tok skupi, ali pa če bote kaj hotel slikat, se bomo ustavili, pa že uredili, ne? V redu. Če imate kakšno vprašanje, kar vprašajte, če ne gremo pa tam na glavni vhod do sektorološkega. Še ena kot noga. Zgori tudi vidite, je en tak reža kot ventilacijski kanal, cel pa ven piha. In v praksi je to tako, da recimo danes je tukaj le noter, da rečem 10 stopin, aha, taka bo poln, bo imel recimo 25 kW, kot je mi tak recimo. Da ga lahko oddaleč poslikate, ne? Jaz se bom nekaj stavljati.